Poraba czasa. Kurila sva ogen. Jaz z leve, ti z desne. Nalagala sva drva v najno soglasje. Dolgo. Strajno in neprestano. Na najvišjem hribu nad tiho vasjo, kjer večina spi, sva gorela skupaj. Veliko časa sva porabila imenitno, iskreče oči so odsevale tisto, kar je nad plameni. Z divjino okoli naju, varna drug pred drugim, kakor eno. Zdaj bom šla malo nižje, ne, tole razporeditev, visoko, srednje in nizko. Ja, to je tudi pomembno, ne? Ja, to ni kar tako, ne? Na dnu. Globok mok večera obdaja silhuetov, ki se pokriva. Obroč trnja se je posušil in gostota se je nevarno razredčila. Več krvi bo potrebno spraviti v obtok. Strni pogledi se nenehno zaletavajo v tla. Okoliščine niso nasmejanega obraza. Kaj se dogaja s povezavami, vele Bog? Kilometri, ki pijejo energijo, so nepotreben opravek, ki ne popravi stanja. Ostaja sploh še kaj? Dobro je biti pripravljen. Hrabrost pomeni preživeti sam. Brez peska, v utrujenih očeh.